Moje življenje je tako nerodno, da se samo od sebe zgodi, pa pol ne rabim politike ali bilo česa druge in odmeša. Tak, se naredi, ja. Se načeloma je to tisto verjetno najbolj hvaležna tema, ne? Da se pol včasih tudi kakšne žalostne stvari obrnejo na hec, pa povejo malo drugače, izpadejo smešno. To moreš, ne? To je samoterapija, eni temu reče, ker na odru, samo da na plačeš psihoterapeuta, ampak publika tebe plača, da je kontra. Interakcija z občinstvom, ne? Sproti prilagodiš recimo, ne? Imaš verjetno nek program narejen, ampak kaj točno poudariš, pa verjetno tudi odvisno od tega, kako publika reagira. Seveda, če imaš neki lokalni material, seveda je bolj zanimiv ljudem na Štajerskem, ker sem pa čez tega konca, na Primorskem slabše to razume, to se ziher prilagodiš, imaš program, ki je zastavljen, tako si rekla, zdaj, če kaj pozabiš, kaj noter daš, se tudi daj zgodilo, ne? Čist komod gre, ker neke strašne rdeče niti tudi ni. Ja, če se pa kdo kaj oglasi, če pa kdo, pa tudi treba kaj nazaj reči včasih, tako da tudi menimo se. Ja. Kaj improvizacije torej? Tako. Na Lovrencu si že nastopal? Ja. Tako. Stara publika, stara upam, da no. Ampak ja, načeloma bo se kar ljudje ponovili, tako da smo spremenili program od takrat, ja.